Člani Društva upokojencev Novo mesto ustvarjajo dogodke, zgodbe in podobe sveta, pa naj gre skozi pisano besedo, sliko ali glasbo. Ponosna sem pa danes tudi zaradi tega, ker je moja misel napisana na rastoči deklici. Lahko vam jo preberem. Delo nas združuje, knjiga uči, od dela in znanja se živi. Mnogi njihovi člani se povsem posvetijo kulturnemu ustvarjanju šele takrat, ko pridejo v pokoj. Zelo aktivni so tudi pri vseslovenskem projektu Rastoča knjiga. Torej, ocenili smo, da je naše delovanje na taki kakovosti, da se lahko z veseljem pridružimo naši rastoči deklici oziroma rastoči knjigi, ki je odraz rasti in želje po razvoju znanja in pa seveda tudi kakovosti delovanja. Nikoli ni prepozno, da preberemo še kakšno dodatno knjigo, da naredimo kakšno dobro delo in to vibracijo seveda namenimo tudi našim ljudem, za katere pravimo, da so v tretjem življenjskem razdobju. Ob tej priložnosti so likovniki predstavili razstavo z naslovom Motivi v deželi pod slivnico. V lanskem letu smo organizirali likovno delavnico na terenu. 3 dni smo se zadrževali na Notranjskem v okolici Cerkniškega jezera z namenom, da smo doživeli, videli in občutili motive iz tega območja. Ta razstava bo na ogled do 25. aprila, ko bodo v prostorih društva odprli novo razstavo, tokrat na temo abstrakcije.